Še zadnji rekviziti in popravki na sceni. Zbor je na svojem mestu, 12 glavnih junakov v kostumih je pripravljenih. Čas je za še zadnje navodila. Zgodba govori o 20-letni Sofi. Ona bi se rada poročila, ampak na poroki bi rada, da jo danja noče, pa ne ve, kdo je. Zato prebere mamin dnevnik in povabi vse tri očete na poroko brez maminga vedenja. Tam seveda nastane zmešnjava, ki se srečno konča. Predstavi se prepletaj uspešnice švedske glasbene skupine ABBA, priljubljene v 70-ih letih prejšnjega stoletja. Da je njihova glasba večna, nas prepriča več kot 150 pevcev in igralcev, ki se zvrstijo na odru. Učenci so vadili ob glasbenem posnetku, na predstavi pa jih bo spremljal pianist Zoltan. Vaditi smo začeli v oktobru. In smo imeli vsak dan vaje, po 2 šolski uri po koncu pouka. Tudi ob sobotah smo imeli še kdaj. Pa tudi doma sem vadila ples pa petja pa tu. Predstavi se delujejo večinoma učenci 8. in 9. razredov, ki jih je k temu povabila mentorica učiteljica glasbe. V glavnih vlogah nastopajo najboljši pevci šole, ki vladajo tudi angleški jezik, saj je v tej igri zelo pomembna tudi pravilna izgovorjava. Mogoče bo najtežje tista tekst, ne, pa angleščina. Mogoče kakšen ples, ki si mogel v paru s kakšnim fantom zaplesati, to je malo težko, drugi pa dobro. Po napornih vajah komaj čakajo na premierni večer. Ja, malo me je strah, če bo vse dobro izpadlo, ne, ampak drugače imam pa kar dobro občutek, se tudi veselim. Ja, malo treme pa seveda imam, pa tudi pričakujem, da bo prišlo veliko gledalcev in da bo bili vsi navdušeni nad muzikom. Da nam bo radil v redu, da ne bomo nič narobe naredili. Mladi ob uro in pol trajajoči predstavi obljubljajo sproščen petkov večer.